Tokrat o sistemu, ki v avtomobilih v nesreči kliče na mesto vas. Pa o tem istem sistemu, ki bo to počel na mesto motoristov. Pa o reciklirani plastiki na avtosedežih premijskega avtomobila. Pa o tem, da se bomo v letošnjem poletju, kljub temu, da bo zaradi korone drugačen, verjetno vseeno znašli v avtocestnih kolonah. Pozdravljeni v avtomobilnosti. No pa ga končno imamo. E-call v vsak nov avto. Slovenski organi in drugi deležniki, ki so razvijali sistem e-call v Sloveniji, so odigrali pomembno, celo pionirsko vlogo na tem področju, saj so prvi klici bili izvedeni prav v Sloveniji. Verjetno se še vsi spomnimo tiste nesreče, ko je bilo veliko vozil udeleženih na primorski avtocesti v enem meglenem dnevu in je zgodilo se je veliko naletov, verižno trčenje in prvi klic je prišel ravno iz sistema e-call. 2 minuti preden je prišel prvi klic od uporabnika, ki je to vtipkal v svoj mobilni telefon. Tako da dejansko je e-call sprožil to, da so reševalci prišli. No, ampak ne moremo pa mimo dejstva, da se je od takrat, ko bi se e-call saj teoretično in tehnično lahko že uvedel na trg, minilo še 10 let. Sam se spomnim, da sem pred več kot 13 leti že pisal, da bi 2010 morali ali pa vsaj lahko bili vsi novi avtomobili opremljeni s tem sistemom. Poglejmo, zakaj niso bili. Poglejmo zato, da bomo vedeli, da se tudi v prihodnosti uvedba novih sistemov lahko z lahkoto zavleče za 10 let. Prvič, lobisti nekaterih avtomobilskih znamk so tako v svojih matičnih državah kot na evropskem parketu v komisiji odigrali pomembno vlogo s tem, da so z uvajanjem zavlačevali. Razlog je seveda jasen. Avtomobili se z uvajanjem takih sistemov podražijo. Drug razlog tiči, saj ko govorimo o Evropi, v tem, da so države različno tehnološko pripravljene na uvajanje takih sistemov. Tretji pa je v tem, da imamo, smo imeli, bomo še imeli težave z tem, da nekdo gleda, kje smo v nekem trenutku, da ima pravzaprav možnost upogleda v to, kje smo. Ampak 10 let je minilo vmes, ko bi to lahko tehnično izvedli, pa nismo, in na leto se računa, da e-call reši 2500 življenj. Se pravi, če računamo za obdobje celotnih 10 let, ko bi sistem tehnično in sicer že lahko deloval, bi na območju celotne Evrope ta sistem rešil 25 tisoč življenj. Enako, če ne celo bolj pomemben, pa je e-call pri motoristih. Tu pride do veliko večjih poškodb in motoristi velikokrat vozijo sami, kjer lahko pride do zdrsa in preden pride mimoidoč in pokliče reševalca, mine kar veliko časa. E-call pri motorjih deluje nekako tako, da tipala zaznajo močan pojemek oziroma kako je nagnjen motor. In če plastično povem, če je motor na hitro zavre oziroma je dolgo časa na boku, na miru, to ne pomeni, da je šel motorist na kavo. Vsak moderni avtomobil ima tipko SOS. A kot smo izvedeli v centru, ki se vam oglasi na številki 112, to tipko pritisne skoraj 20% voznikov po nesreči. No, mi predlagamo, da jo pritisnite v nesreči. No, s tem vam želimo, da te tipke sploh ne bi nikoli pritisnili. Še manj pa vam želimo, da bi funkcijo te tipke avto sprožil samodejno, kajti govorimo o sistemu e-call. Ne gre za elektronski klic, ampak za emergency call, torej za klic na pomoč. Je pa res, da ima tisti e veliko veze z elektroniko, pravzaprav varnostno elektroniko, namreč e-call je klic, ki je dodobra opremljen s podatki. Ti so izrednega pomena, saj nadomeščajo eno glavnih zagat, pri katerih morajo operaterji na 112 pokazati svoje psihološke vrline oziroma svojo empatijo. Kje se nahajate? V doma? Ja pa kje? Ja v dnevni sobi? Gospa, naslov mi povejte. Pa nas imamo v naših brošurcah, kateri vrste podatkov so najbolj pomembne, ko kličete na številko 112. Ampak, preden naštejete tiste podatke, je zelo pomembno, kar na temi podatki piše. Se pravi, pri klicu na številko 112 ostanite mirni. To je tisto ključno, kar je pomembno za vzpostavitev kvalitetne informacije med prijaviteljem in nami, ki sprejemamo podatke.
praksa je pokazala, da veliko več mirnosti pokažejo mlajši otroci, 10 let, kot pa tisti starejši, ki so v paniki, ki odgovarjajo na naše vprašanja. No, tehnologija človeške vezi ne nadomešča, ampak jo dopolnjuje. Prejeli ste nove e-call podatke. Ja, 112, prosim. Koliko je poškodovanih? Kje pa ste? Koliko vozil je obeleženih prometni nesreči? Ste poškodovani? Ste, koliko je pa poškodovanih? Dve osebi, ja. Koliko je pa v drugem vozilu poškodovanih? Pa ena oseba. Kaj hujšega? Krvavi iz brade. Povejte mi še, se kaj kadi iz vozil? Bel, črn dim, siv. Da lahko avto pokliče na pomoč, ni več potrebno imeti vašega telefona povezanega s avtomobilom. Namreč avtomobil ima svoj lasten mobilni telefon, svojo lastno SIM kartico in seveda svojo lastno številko. Ta je 18-mestna in značilna za klice e-call. Jasno se vidi, da gre za e-call, se že po sami ikonci vidi, tudi številka, nekako jih prepoznamo že. Potem pa s preprostim klikom na sam tiket dobimo podatke o vozilu. Najprej pa seveda preverimo, kje se zadeva dogaja, ker dobimo tudi lokacijo. Potem klikamo na ikono in tukaj lahko pogledamo te informacije, ki nas zanimajo. In katere so tiste informacije, ki lahko zmanjšajo število vprašanj? Poglejte, vsi pripeti potniki bomo takoj vedeli, če so štirje zelo hudo poškodovani, pa so sposobni govora, nam bo to enostavno povedali, da morajo štiri vozila reševalna iti na teren. Nad vse koristno je vedenje, kateri avtomobili so udeleženci v nesreči, torej, da se nista zaleteli zgolj dve vozili. Je razlika, ti gori neko osebno vozilo, ki je na dizelski pogon ali pa neko vozilo, ki je recimo na električni ali pa na plinski pogon. Mi ta podatek posredujemo naprej gasilcem, a ne, in potem oni imajo že v svojih algoritmih, vejo, na kaj morajo biti pozorni. Fino je, če še vejo znamko vozila, tip vozila, potem imajo tudi določene aplikacije, kjer lahko spremljajo, kje grejo kakšni priključki, a ne, da lažje posredujejo in hitrejše. Pojemek nam pove, s kakšno silo je avto zaviral, oziroma zdi lahko preveraš, kakšna je bila hitrost vozila pri trku, recimo. Ne? Zdaj, a je to smer, v katerem je avto obstal po nesreči, lahko ga je v nesreči obrnilo in gleda na drugo stran. Recimo, to je pomembno za avtoceste, ker moramo dobro vedeti, v katero smeri se je vozilo, zato ker gasilce pošljamo iz ene ali druge strani avtoceste. A ne? A na to je sledilo vprašanje, zakaj toliko e-kolov, ki so prazni? V praksi očitno nekaj ne štima. Preverimo. Dobar dan, Miha Mrljak, tukaj iz... O, 255 potnikov imate. 255. Tako mi piše, pa je da vrtinarja mama. Ja, to je pa res, ja. Letnik vozila je 6. 6? Ja, ne. Lastnika to nimava nič, nevarne snov nimava nič, to je pa vse, kar mava. A to je to? Ja. 12, prosim. Dobar dan, Miha Mrljak, tukaj iz TV Slovenija, še enkrat. Zdaj ste pa brez potnikov. A zdaj sem pa brez potnikov. Zdaj pa brez, jaz. Počas bomo pa še na to pravo številko, ne? Seveda, ja. A pa znamka avta pa piše v bistvu samo Renault? Ti taš mi ne veže. A niti to, da je Renault Captur, sam da je bencin? Ne, tudi lokacija ni preverjena, tudi goriva nimam, zaradi se naš dobu. Poskus številka 2. Nobenega displeja ne vidim. 112, prosim. Dobar dan, Miha Mrljak pri telefonu. Nas da so po enem drugem avtomobilu. Pa me zanima, kakšne drugačne podatke javi? Pa ona le sploh ni prilezla. Oziroma tale e-call sploh ni prišel.
Sploh ni prišel. Kaj je navaden klic v bistvu sprožil? Mi tudi ne moramo odprti tiste razpredelence, tako kot se je prej kolo potlo. Aha, razumem. A pa zdaj tudi kakšne podatke sploh kaj javi, ali ne? Ne, več samo pač v približno lokacijo, kar se tam aluni, tam v bližini Leskoškove. Ja, Leskoškove, ja. Dobar dan, Miha Merjak pri telefonu, testiramo SOS. Sam zdaj pa tole pa tudi številke ni izpisalo. Tudi številke ni izpisalo? Nač, lokacije ni česar ni. Ne pokaže lokacije. Ok, še se bomo slišali. Hvala. Dobar dan, Miha Merljak pri telefonu iz TV Slovenija. Živijo. Evo, zdaj okay. Smo pa v Volvo tu. Kaj piše pri vas? Navaden klic je. Navaden klic tudi tukaj? Navaden klic, nobene lokacije, nobenih podatkov. An emergency call is being placed. To cancel this call, please press the SOS button again. An emergency call is being placed. Please wait. 112, klicu sedim. Dobar dan, Miha Merljak pri telefonu iz TV Slovenija. Ja. Živjo. Kaj pa zdaj kličeva? Zdaj pa kličeva iz Forda Pume. Ampak me zanima, a veste, kje sem? Čaki, tole je kontakt. Ne. Tudi ne. Cesta na brod, slučajno. Ne, ni cesta na brod. Flajšmanova je. A pa je javo kot navaden klic ali kot e-call? Kot navaden klic. Kot navaden klic tudi tukaj. Da. Se še slišmo. Hvala za tole. Čau, čau. Emergency call complete. Od navadnih klicev, z lokacijo ali brez, sedemo v Mercedesa, ki s podatki ni skoparil, a jih je poslal v 1000 kilometrov oddaljeno Katalonijo. Hello, my name is Miha Merljak. It's nothing wrong, we are just testing the SOS button in Slovenia. Okay, once we get the call, we confirm if the customer needs any help and then we contact police or ambulance. Directly from Germany? Central here is in Barcelona. Ah, in Barcelona. So you're contacting directly Slovenian police or Slovenian center for help? The police. The police directly? Yes. Thank you. A Mercedesov primer ni osamljen. An emergency call has been triggered. To cancel the call, press the emergency call button again. Making an emergency call. Can I help you? Hello, my name is Miha Merljak from TV Slovenia. We are doing a story about e-call. Okay. There is nothing wrong with my car, but can you tell me what kind of data did my car send to you? How many passengers are in the car? Do you have this data? There are 2 passengers in the car, according to our data. Also, we have the location. Here I have Bravni Charjeva, Mika. Yeah. Ljubljana. Yeah, that's correct. It's a Tiguan. Yeah. 2.0 diesel. It's pure white, the color. Can you tell me, where is your location? Barcelona, in Spain. Ah, in Barcelona as well. There's a Slovenian speaker. If you want to try, I can transfer the call to her, just to let you know. Yeah, if it's possible, that would be perfect. Okay. Dobar dan. Dobar dan. Lahko moče poveste, kje ste? Jaz sedim trenutno v Barceloni. Trenutno delo še poteka od doma. Aha, in vi direktno pokličete policijo, pa reševalce slovenske? Ja, kliče najbližje policijske postaje okrog, v bližini, kjer se je zgodila nesreča. Gre direktno na policijske postaje. Tako pa reševalce? Pa gasilce? Ja, za vse posebej imamo tukaj seznam številk. Imamo infoklic, se pravi, stranka lahko vpraša, ne vem,
kje je naslednji servis, kje je črpalka, kako se poveže telefon in take stvari. Druga tipka je servisni klic. To pomeni, da ste na drugi strani dobili enako osebo, katera je dobila vse podatke o vašem vozilu. Kje se vozilo nahaja, koliko je goriva, a je z vozilom kaj narobe, je, so pneumatike ok, koliko oseb je v vozilu, rabite pomoč. Oseba na drugi strani vam bo pomagala, poslala po potrebi asistenco. In E-call je pa pomoč. E-call je pa pomoč v nesreči. Čeprav verjamemo, da tile ustrežljivi Španci učinkovito rešujejo življenja, se nam vendarle zdi, da gre pri jezikovnih barierah za nepotrebno izgubljanje sekund. Slovenski 112 je pač lokalno bolj vpet in bi tako moral biti hitrejši. Kot kaže, se z nami strinjajo tudi sami avtomobilisti, v konkretnem primeru družba Volkswagen oziroma njeni slovenski zastopniki. Če vas skrbi pogovarjanje v angleškem jeziku, no, letnik avtomobila očitno je zelo pomemben. Poglejmo primer pri Seatu in pa pri Audiju. Modeli letošnjega letnika so namreč opremljeni z novim vmesnikom za povezljivost. Kličejo torej slovenski 112. An emergency call has been triggered. To cancel the call, press the emergency call button again. Making an emergency call. 112, ki ste sili, prosim. Dobar dan, Miha Mrljak iz TV Slovenija še enkrat. Pa me zanima, vi veste točno, v katerem sem, pa kje sem. Lokacijo imamo, gorivo vidim, da je dizel. Kaj pa je točno za en avto, pa ne vidim število potnikov in ničla. Dvojni VAU. Ne vem, kaj je Volkswagen kak? Ne, v bistvu ne. Ne. Sicer je blizu. Letnik vozila je L, tip vozila je ničla. An emergency call has been triggered. To cancel the call, press the emergency call button again. Making an emergency call. 112, ki zasili, prosim. Dobar dan, Miha Mrljak pri telefonu. Zdaj sem pa v Seatu Leonu, pa me zanima, kakšne podatke vi vidite. Lokacije točne ne vidim. V Črnučah približno mi kaže oddajnik, prek katerega je šlo. Aha, se imam lokacijo. Bova preverila, če nama drži lokacijo. Na parkirišču, tamle, Bravničareva 5, a to drži? Drži, drži, pravilno je. Tip vozila ni. Gorivo bencin, smer gibanja proti zahodu, število potnikov ni znano, podatkov lastnikov ni, o nevarnih snoveh ni. Približen to, bolj kaj ne, sam lokacija. Nam pa se na tej točki zdi, da so pravkar dobili domačo nalogo. Prav vsi po vrsti. Ko bodo vsi podatki, ki se avtomatsko prenašajo operaterju, 100% prišli, bo to velik prihranek pri času. Že vsaka sekunda, ki se ne zgubi, je pa zelo pomembna. In kaj je nauk današnje zgodbe, današnjega testa? No, kot pravijo na številki 112, je prav vsaka informacija nad vse dobrodošla. In prav vsaka takšna informacija lahko skrajša čas reševanja in tako reši življenja. Ampak v resnici smo leta 2020 v digitalni dobi. Podatki so na razpolago, avtomobili jih imajo in jih znajo od sebe dati. Ampak pomembno je, da te informacije pridejo v roke služb, ki rešujejo življenja takoj. Gasilci bi se morali polno opremljeni že takoj odpraviti na pot. Prav tako reševalci, ki bi morali natančno vedeti, koliko je nesrečevcev v avtomobilu, kaj se je dejansko zgodilo, kakšna je bila nesreča. Vsi ti podatki so na voljo in tako bi zaposleni na 112 pravzaprav upravljali predvsem svojo psihološko nalogo, pomirjenje ponesrečencev. Najprej je bil Clio, potem je prišel karavanski Clio, ta se je že vmes poslovil, no in potem Captur, veliki Clio. Clio za vse, ki bi imeli veliko, ampak v majhni embalaži, veliko notranjih kubičnih metrov ob manjših zunanjih centimetrih. Ja, res,
Kaptur je Clio za racionalne. No in ta duh ohranja tudi Kaptur druge generacije, je pa vseeno malce zrasel, predvsem pa je postal bolj šik. Ko je govor o prostornosti, Kaptur je ohranil vzorno sedenje tukaj zadaj in pa v prtljažniku. In ja, ohranil je pomično zadnjo klop, je pa izgubil poklopno sovoznikovo naslonjalo in pa tudi sedežev ponovno ne morete več sleči in oprati. Največja dilema pa je, ali boste izbrali samodejni menjalnik. Z njim dobite tudi takšno lepo, lebdečo sredinsko konzolo. No in z avtomatikom pa pride tudi vprašanje asistenčnih sistemov, predvsem aktivnega tempomata. Namreč, če izberete samodejni menjalnik in pa aktivni tempomat, bodo vaše jutranje konice precej bolj udobne. Namreč, tako bo avtomobil samodejno ustavljal in pa tudi speljeval. A to udobje stane bistveno več. Namreč, če se temu udobju odpoveste, lahko izberete Kapturja z ročnim menjalnikom in šibkejšim motorjem in tako dobite zelo bogato opremljenega Kapturja za zelo dober denar. Sploh primerjalno gledano. No in zdaj dve podrobnosti. Tablica na sredinski konzoli je sicer krasna, velika, pregledna, intuitivna in tako naprej. Ampak skriva eno zelo nadležno podrobnost, namreč nastavljene glasnosti. In tudi z obvolansko ročico ni bistveno bolje. Ampak druga podrobnost je pa tako zelo pozitivna, da bolj pozitivna ne bi mogla biti. To je ključ, na katerega boste preprosto pozabili. Ne verjamete? No, to je bistvo. Zdaj pa vas vabimo, da z nami Kapturja pogledate bolj podrobno. Na našem YouTube kanalu in na MMC-ju. Eko in bio sta poleg korone zagotovo besedi tega leta. In to so že nekaj časa nazaj ugotovili tudi marketingarji v avtomobilskem svetu. In zato so agregate začeli poimenovati EcoBoost, EcoFlex, Eco karkoli že in se fokusirati na njihovo porabo. Oziroma izpuste NOx-ov in CO2-ja. Ampak zdaj, v tem trenutku pa se je zgodilo še nekaj drugega. No, roko na srce, reči morava, da se že dalj časa trudijo ne samo tržensko, ne samo z slogani in lepimi zelenimi napisi in ne samo z agregati in recimo elektrifikacijo, ampak tudi z bolj kompleksnimi rešitvami. V zadnjem desetletju so tako naredili velik preskok v recimo bolj kompleksnem, bolj celovitem pogledu na celoten življenjski cikel avtomobila. In zato v že fazi razmisleka o gradnji avtomobila že upoštevajo tudi njegovo razgradnjo, reciklažo. Nekateri pa grejo tudi korak naprej in reciklirane dele ponovno vgrajujejo v avtomobile in to celo premijske. Tole je navadna plastenka. Zdaj, ko sem izpil pijačo, je zame postala neuporabna. Ampak tole še zdaleč ni smet. Je polietilen ter aftalat v takšni obliki. Zdaj bomo tole plastenko zavrgli in v njo vdahnili življenje v novi obliki. In to drugo življenje vdahnejo v slovenskem podjetju Itos na Kozini, kjer v eni uri predelajo kar 30 tisoč takšnih plastenk. Mi dobimo plastenke presortirane po barvah iz raznih zbiralnih centrov. Zbiralni centri nam to stisnejo v prašno kocko, ki je približno 15 do 20 tisoč plastenk. To vložimo v linijo, razbijemo to balo, da to prečistimo vse ferite in neferite, jo operemo zunanje strani, na to skozi optične sortirne stroje zločimo materijale, ki niso primerne, se pravi ostale polimere, kartone, PVC in podobno. Na to z drugim sortirnim strojem izločimo ostale barve, ga zmeljemo v tašno obliko. Ko se enkrat material zmlel, ga operemo, posušimo in na to ga še
dvakrat optično presortiramo, kjer dobimo ven materijali, ki niso primerni, se pravi etikete, razni ostali polimeri in barve, ki niso primerne. In na to, to spakiramo v vreče in pošljemo kupcu. Pet polietilen teraftalat je med najbolj poznanimi plastikami oziroma kar je največ na trgu. Ljudje to vidijo kot neko odpadek oziroma kot nek hudič plastičen, ne? Ampak ni tako. Plastenke se načeloma da reciklirati neštetokrat. Evropska zakonodaja predpisuje, da v letu 2025 vsak produkt, ki bo dan na trg, bo mogel im vsebovati 25% reciklirane plastike. Ker je toliko plastike proizvedene že v obtoku, bi lahko samo 25% do 30% novih izdelkov uporabili Virgin. Vse ostalo bi lahko uporabili reciklate. Zakaj? Ker imamo toliko dobre tehnologije danes, da lahko za reciklati pakiramo tudi embalažo, ki se uporablja za prehrambeno industrijo, pa tudi za farmacijo. Ekološki problem torej ne nastane zaradi plastike same, pač pa zaradi nespametnega ravnanja ljudi. Pomembno je, da takšna plastenka po koncu uporabe konča v pravih rokah. Reciklat uporabljamo že 20 let. Je zelo znana zadeva, predvsem v avtomobilski industriji. Pravi, v avtomobilski industriji se pet polietilen teraftalat uporablja v največji meri za proizvajanje fibre. Fibra je, se uporablja za razna polnila, tepihe, zvočno izolacijo. Če dvigneš tepih, imaš tašno netkano tkanino, ki je samo drugačne barve, črne. Ne? Drugače tkanina je popolnoma identična. Ne? Fibro poznamo v več različnih oblikah, to je v netkani tkanini ali v tkani oziroma valjeni, to je fibra, ki ima že neko svojo debelino in neko svojo konsistenco. To je lažje obdelovati in tudi skladiščiti. Ne? To ima pa malo večjo zahtevnost, predvsem zaradi skladiščenja in transporta. Netkana fibra pripljena tako, da se skozi ekstrudor, skozi zelo majhne odprtine, ekstrudira mikronitke, katere se pol kopičijo skupaj in iz katerih dobimo tako zvano netkano tkanino. To je postopek, ki je precej zahteven, predvsem zaradi čistoče recikliranega materiala, ki vpliva v veliki meji to, da se te šobe zamašijo zaradi nečistoč v materialu. Zato mora biti naš material čist do 99,9%. Avtomobilska industrija je redni odjemalec takšnih plastenk. Najdete jih v veliko različnih sestavnih delih modernega avtomobila. No, tudi v Audi A3 jih najdete več kot 100 v različnih sestavnih delih v notranjosti. No, kar pa je res posebno oziroma novo, je to, da lahko odslej 45 plastenk prostornine liter in pol najdete tudi v kot sestavni del sedežev. V času korone je skupaj z nami doma ostal tudi promet. Mesta so zadihala, pa z njimi tudi v mestne vpadnice. Avtoceste so naenkrat postale dovolj velike, seveda, če na njih ni bilo prometa. Ampak vse, kar zdaj vemo, je, da bojo letošnje počitnice tudi zaradi korone drugačne. Ampak kako drugačne? Ja, ker ko je šla korona, je prišel tudi promet. Vsi očitno svoje avtomobile še vedno imamo tako zelo radi, oziroma še bolj, kot smo mislili, da jih imamo. In to se bo pokazalo tudi v obdobju počitnic. Na zastoje pa opozarjajo tudi pri Darsu. V Darsu imamo storitev, ki pravimo prometni koledar. To je v bistvu prognoza gibanj prometa na osnovi preteklih izkušenj. No, letos je pa s to epidemijo je pa zadeva postala v bistvu zanimiva, ker so te prometni tokovi zmaličeni, lahko rečemo. Prometni tokovi, ki so bili velika zanesljivost in prometni koledar praktično ne mora biti osnova za karkoli napovedovanje. Ocena prva je, da epidemija bo povzročila zmanjšanje prometa, vsaj na začetku, rečemo, do začetka meseca julija, že zaradi tega, ker se
ukrepi tudi v sosednjih državah sproščajo postopoma. Potem drugo je pa, obnovitvena dela na Ljubljanskem obroču smo načrtovali tako, da jih ne bomo izvali nobenih, razen obnove predola Golovec. Povezali smo se tudi z mestno občino Ljubljana in direkcijo za infrastrukturo, torej da tudi oni na tem omrežju, ki je vplivno za Golovec, obnov ne bodo izvali. Zastoje pa vsekakor bomo pričakovali verjetno ob koncih tedna ali proti morju, ob petkih, ali pa recimo, če bodo prazniki že pred prazničnimi dni, recimo tam je 25. juni pade na četrtek, pa potem, ko se ljudje vračajo z dopustov. Sam treba je reči, da te zastoji so beseda normalni. Zakaj se pa izvaja obnovitvena dela ravno v času turistične sezone? Takrat je treba vedeti, da je promet načeloma na slovenskih avtocestah manjši. Odsotnost slovenskih voznikov k temu bistveno pripomore. Pa smo prišli do konca ne le oddaje, ampak tudi tokratne sezone avtomobilnosti. Vidimo se zopet septembra. Želimo vam, celotna ekipa avtomobilnosti vam želi, da na štirih, dveh ali katerih koli drugih kolesih preživite veliko lepih, varnih in užitkov polnih kilometrov. In če boste počivali z vaučerjem ali brez, lahko vsak trenutek na YouTube pogledate tudi teste in vsebine, ki jih bomo tudi čez poletje dopolnjevali. Seveda ne pozabite tudi na našo podstran na MMC-ju, Poševnica avtomobilnost, in pa Instagram, Facebook in Twitter. Pa še to. Enega prvih primerkov 8. generacije Corvette, torej tiste, ki ima prva sredinsko nameščen motor, so razbili. A razbitina gre na dražbo in pričakovana vrednost je za 48 tisoč dolarjev višja od cene novega avtomobila.